pozdrav z Music Maxa. Danes imam akustično kitaro Flight D200. Gre za nov priljubljen model v dreadnought obliki. Kitara ima nizko lego strun in prijeten vrat za igranje. Akustično zveni precej glasna in je primerna v bistvu za kakršno koli igranje, tako solo kot ritem. Kvalitetni navijalci super držijo uglasitev, zato s tem ne boste imeli težav. Flight D200 lahko dobimo tudi v elektroakustični izvedbi, in sicer z izrezom in aktivnim predojčevalcem, ki ima vgrajen oglaševalec. Dobavljive so v treh različnih barvah: Natur, Sunburst in Črna. Pa veliko užitka ob igranju.